In vabim dr. Deboro Goznico, spravi iz, smo rekli, bolj ali manj omenjenih družbenih skupin prihajamo na najširše družbene sloje. Ukvarjamo se z vprašanjem, kako narediti hrano veliko bolj vzdržljivo, veliko bolj preprosto za samo konzumiranje. In tukaj nastopi ena prav zanimiva zgodba blagovne znamke Arigoni, ki je svoj prilog dobila ravno pred kratkim, verjetno ste gledali s tem, da se v bistvu preselilo predelovanje rib iz morja na Kras. Tako da zgodovina je polna absurdov. Lep pozdrav vsem. Torej, ostali bomo nekako v istih teritorijalnih okvirih, vendar se bomo malo sprehodili v času približno stoletje, govorili bomo 19. stoletju. Naj uvodoma povem, da sem se s tem gradivom srečala čisto za nek drugi razlog, ko sem pripravljala pač nek prispevek o gospodarski zgodovini povojnega obdobja, vendar sem srečala neko grafično gradivo, ki me tako nekako zaintrigirala. In tudi, če nisem po izobrazbi umetnostni zgodovinar, je pač ostalo nekje pri meni želje, da se ga pač nekako lotim in ga preučim, in to je bila dobra priložnost. Torej, po Krajevskem arhivu Koper hranimo fond, ki ima signaturo SIPAC 180 in se imenuje Fond Delamarijski odhodniki. V njegovem okviru pa hranimo gradivo različnih ustvarjalcev, ki so pač razne tovarne za predelavo ribjih izdelkov, ki so se pojavile na našem območju od konca 19. stoletja. Torej, fond vsebuje posebno gradivo, posebej pomembno za preučevanje industrijske kulturne dediščine. In predvsem grafično gradivo je slikovita priča o razvoju same industrializacije in nastanku potrošniške družbe na našem območju. Torej, nekaj besed o samem razvoju ribje industrije oziroma industrije za predelavo ribjih izdelkov. Pojavila se je na Jadranu v drugi polovici 19. stoletja, zato so bile ugodne okoliščine, torej ne samo odkritja v znanosti konzerviranju živil, ampak tudi pojav kapitala, ki je bil pripravljen investirati na to področje, je pač pripomogel k temu, da so se na območju, kjer so bila lovišča male plave ribe, začele graditi prve tovarne. Leta 1867 je prva tovarna nastala v Debinu pri Trstu, v Izoli pa je prva tovarna bila postavljena leta 1879. Do leta 1918 je bilo na območju od Trsta do Kotorja že 44 tovarn. Proizvajale so ribje konzerve, konzervirano sadje in zelenjavo, svoje produkte pa so izvažali po vsej Evropi in tudi v Ameriko. Torej, kar se tiče nekaj besed o konzerviranju hrane in rib, vemo, da so bile razne metode uveljavljene, kot je bila to enostavnejša metoda, kot so bile soljenje, sušenje, dimljenje, vlakanje, okis. Vendar je Francoz Nicolas Appert, ki je bil kuhar in slastičar, izumitelj metode za konzerviranje hrane v nepredušno zaprtih steklenih posodah. Anglež Peter Durand pa je leta 1810 patentiral pločevinasto škatlico, torej konzervo. Izola je svoj velik razcvet z gospodarskega vidika ribjih tovarn doživela v obdobju med dvema vojnama, ko sta tovarne prevzeli italijanske takrat podjetje Arigoni in Amplea in zahvaljujoč se tudi takratni politiki italijanske države posodobili tako ribiško floto kot same tovarne in začeli proizvajati ribje konzerve, slane filete, ribje olje, ribjo moko, zelenjavne konzerve, marmelado, mesne ekstrakte. Te produkte so predvsem izvažali na tuje trge, čez morske trge, predvsem v Ameriko, in so predstavljali velik vir zaslužka. Torej, kar se tiče samega obdobja konzerv, nekako lahko rečemo, da to obdobje se nanaša tudi na pojav živilske industrije, na obdobje teh raznih koncentratov, ki niso terjali neke velike kulinarične sposobnosti za njihovo pripravo, kot je recimo industrija testenin, mezg, jušnih kocov.
In lahko govorimo ne samo o industrializaciji kot gospodarskem dejavniku, ampak tudi o nekem novem razvoju, to je reklamne industrije. Začenjajo se pojavljati plakati, kovinske reklamni panoji in škatle v trgovinah, ki iz vizualnega vidika zaznamujejo to obdobje. Torej, sama ikonografija teh proizvodov je v tem obdobju še vedno izražala tudi razvoj umetniških stilov. Na tem območju severovzhodnega Jadrana, o katerem govorimo, je to obdobje zaznamovalo tako imenovan stil Floreale oziroma Liberty, ki se je potem v prvi svetovni vojni potem razširil v različne stile glede na same potrebe reklamiranih izdelkov. Torej, predvsem izum barvne litografije je omogočil, da so plakati dobili nek estetski zanos, ki je potem zaznamoval tudi z vizualnega vidika same reklame in plakat je bil predvsem pomembno potem, kar je sugeriral in zaradi želja, ki jih je uspel vzbuditi tudi pri samih potrošnikih. Torej, na območju takratnega avstrijskega Primorja je to bilo tako imenovano obdobje Bele Kog, ki so ga zaznamovali dva tržaška umetnika. To sta bila tržačena Leopoldo Metlikovic in Marcelo Dudovič, ki sta sicer bila tržačena, sta pa predvsem ustvarjala pri milanski grafični obratni delavnici Ricordi, kjer sta snovali veliko reklamnih plakatov za takrat razvijajoče se industrijske obrate, kot so bili Olivetti, Pirelli in magazini Miele in tako naprej. Torej, zahvaljujoč se tržaškemu pristanišču je tudi tukaj bila grafična dejavnost zelo živahna. Lahko menimo nekatere takratne umetnike, kot so bili Karlo Vosni, Bruno Prato, Alfredo Tomint, Gino De Rinetti in tako naprej, ki so za nekatera podjetja pač tudi proizvajali oziroma ustvarjali svoje reklamne plakate. Predvsem gre za sluga dvem litografskim obratom, eden je bil v Vidmu in to je bil Pasero Chiesa, drugi pa je bil v Trstu in se imenoval Salvo Budjano. Kot vidite, sta obrata bila zelo pomembna in tudi zasnovala reklamne plakate in drugo propagandno gradivo za obilico podjetij in tovarn, ki so poslovali v tem obdobju. Samo podjetje Rigoni je bilo tipični primer, ko sta se industrijska dejavnost in po drugi strani propagandna dejavnost srečala in uspešno potem prodrla do potrošnika. Torej, Rigon je imela svoje obrate po celi Istri, komercialni sedež je bil v Trstu, v Izoli pa se je nahajal najpomembnejši produktivni obrat. Torej, podjetje je v italijanskem obdobju prevzel podjetnik Sanguinetti in do leta 1926 je tudi imel ta naziv, potem pa je Sanguinetti odkupil tudi v Genovi podjetje Rigoni in preimenoval celotno podjetje z imenom Rigoni, tudi ustvaril čisto novo celostno podobo tega podjetja. Pojavil se logotip, torej galer na rdečem trikotniku, ki je bil pa značilnost in je tudi bil pomemben element pri prepoznavanju Rigonija teh produktov, predvsem je šlo za ribje proizvode, ribje konzerve, vendar bomo videli, da so bili prav tako pomembni tudi drugi ekstrakti, kot je bil mesni ekstrakt, pa tudi zelenjavne proizvodi in drugi proizvodi. Torej, v Trstu se je Rigon odprl tudi lastni grafični propagandni oddelek in zasnoval mnoge pomembne kampanje. Za te kampanje najel tudi pomembne umetnike. Eden najbolj znanih so bili Pauline Sigon, Sandro Properce in Gustavo Petronio. Pojavljali so se začeli tudi ne samo plakati kot take, ampak tudi slogani, to je besedne zveze, ki so reklamirale takratne proizvode. Predvsem pa se je nova potrošniška družba pojavljala s tem, da so se na plakatih začeli pojavljati tudi liki, kot so bili družina, predvsem otroci in nasplošno elementi, ki so prikazovali, komu so bili ti novi produkti namenjeni. Torej, od sredine 20. let se začne pojavljati neki novi lik, v žargonu imenovan podoba ideja, in šlo je za gospoda Riga oziroma Šjora Riga,
ki je bil nek stilizirana oblika človeka z veliko glavo in se pojavljal s simpatičnim tigrčkom. Tukaj je šlo za neko kontinuiteto, kot ste videli prej na plakatu Sigona, je bil tiger tisti element, ki je reklamiral proizvode, tukaj je bil pač izbran in predstavljen neki drugi obliki. Postal je pa zelo pomemben v tem obdobju, saj se je pojavljal tudi v takrat najbolj razširjenih revijah za otroke, kot je bil Corriere dei Piccoli v stripih. Postal pa je tudi protagonist kratkometražnih filmov in leta 1930 je bil dejansko prvi zvočni risani film v Italiji, prav film o Sciorra Rigu, ki je reklamiral Rigonove proizvode, predvsem kocko, jušno kocko. Torej, v našem arhivu hranimo predvsem gradivo, ki izhaja iz izolske tovarne. Torej, gre predvsem za razne načrte, vzorce, embalaže, etikete, okrase, razne risane predloge za izdelovanje ribjih konzerv, vendar tudi nekaj osnutkov reklamnih plakatov in drugi propagandni material. Predvsem so same konzerve iz estetskega vidika ponujale možnost za personalizacijo izdelkov. No, tukaj imamo nekaj risanih predlogov za izdelavo ribjih konzerv. Imamo jih okoli 30, so različnega formata. Napisi so predvsem v angleščini in francoščini, s česa lahko razberemo, da so bili namenjeni izvozu na tuja tržišča. Podjetje Rigon je tudi tržilo svoje proizvode preko raznih drugih ameriških podjetij in pojavljajo se tudi imena drugih raznih ameriških podjetij. Torej vidite, razna ikonografija je bila zelo pisana od ženskih podob do, tukaj vidite, tudi krilatega leva, sfinga se pojavlja tudi na določenih predlogih in tako naprej. Torej v 30 letih zamenjajo litografirane konzerve bolj ekonomične pločevinaste konzerve s papirnatimi etiketami, tudi te hranimo. Imamo nekaj albumov, v katerih so te etikete predstavljene. Torej gre za nekoliko bolj realistične podobe in seveda drugi material, ki se je pojavljal, torej sama specifikacija proizvodov, vsa oprema, ki je bila potrebna za opremo teh proizvodov. Torej, verjetno iz vizualnega vidika pa so najbolj zanimivi predlogi reklamnih plakatov. Teh se je ohranilo nekaj. Nekateri imajo vse elemente pravega reklamnega plakata, nekateri pa so le deloma skicirani, kot je primer tega predloga reklamnega plakata, na katerega vidimo obrat tovarne Rigoni. Vidimo pa skiciran svinčnikov logotip, kar nam pravi, da je verjetno nastal z namenom, da bo postal tudi ta neke vrste reklamni propagandni material. Tukaj vidimo dva predloga, ki reklamizirajo morske proizvode, škatlico sardin in škatlico slajnih filetov. Kot vidite, je centralni element morski val, ki se pojavlja v veliko bolj znanem plakatu, ki reklamizira Portorož, in sicer umetnika Arđa Aurela iz Trsta, ki je ustvaril v tem obdobju tudi druge reklamne plakate, recimo znanje njegov reklamni plakat za takratno istrsko-kokerinsko razstavo iz leta 1910. Gre pa seveda za citat bolj znanega japonskega umetnika Kusaja, iz katerega je bil potem povzet motiv morskega vala. Torej, drugi sklopi plakatov, ki se pojavljajo, so namenjeni reklamizirani mestnega ekstrakta. Kot vidite, je osrednji element teh plakatov čreda goveda. Goveda se kot tako pojavlja že tudi v znanem Metlikovicem reklamnem plakatu za Ljebik, ki je nastal leta 1899, pa tudi v bolj dodelanih plakatih Rigonja, ki jih je potem izdelal Sandro Properci. Figura, ki se prav tako v tem obdobju začne pojavljati na reklamnih plakatih za prehrambene izdelke, je podoba kuharja. Kuhar naj bi pomenil določeno profesionalnost, ki naj bi seveda tem izdelkom tudi pri potrošnikih lahko vzbudila
Prav tako se ta figura kuharja pojavlja v bolj znanem plakatu Giuseppa Sigona, in sicer za paradižnikovo mezgo, za tovarno paradižnikovo mezgo, ki se mimo grede nahajala v Kopru, mimo grede nekje zraven našega arhiva, vendar je potem prenehala z delovanjem. Kot vidimo pa je obraz kuharja bolj podoben figuram raznih klonov in šem, ki so se takrat pojavljali tudi na tem ozemlju, so bile zelo razširjene, za katere je prav tako Modiano kot Pasero Chiesa izdelal številne plakate. Torej, zadnja figura, s katero bom zaključila, pa je nekoliko bolj elegantna. Kot vidite, ima pridih Dudovičevih znanih ženskih figur, ki so se takrat pojavljale na reklamah, kot so bile reklame za Martini Bianco, za Martini Rosso, in izhajajo tudi iz njegovih študij in so tipične za to obdobje tako imenovanega libertija. Torej, ne zaključim, da gre za drugo obliko arhivskega gradiva, ki pa je prav tako pomembno in ima vse značilnosti kulturne dediščine in prav skozi njegovo estetiko lahko sledimo stilskemu razvoju v regiji, tudi v širšem evropskem prostoru, v obdobju med obema svetovnima vojnama in tudi pojavu potrošniške družbe. Hvala. Hvala, dr. Goznici, za to slikovito predavanje.